Vstopili smo v DS-ov butik. To je prostor, kamor greš na kavo, poklepetati o usnju, intarzijah, brušenem aluminiju, kristalu, dragih kamnih, najdražjih urah, audiofilski glasbi, seveda tudi o modnih ženskih torbicah, moških denarnicah in drugih stilskih dodatkih. Skratka, v DS-ov butik prideš poklepetati o temah, ki so nepogrešljiv del francoske visoke mode. In tokrat smo vstopili, da bi si od blizu ogledali DS9, limuzino. Pravzaprav limuzino v tistem klasičnem pomenu besede. DS9, bom rekel, predstavlja ambasadorja znamke DS in sicer v tem smislu, da nas postavlja kot znamko DS med prave premijske znamke, ker prava premijska znamka ponuja tudi limuzino najvišjega ranga. Torej, skoraj 5 metrov dolžine, nizka bočna silhueta in 4 vrata, pri čemer bistveno vlogo odigra zadnji par vrat. DS9 je vozilo, v katerem se dobro počuti voznik kot sovoznik oziroma sopotniki. Eno je voznikov delovni prostor, drugo je pa zadnja klop, ki je v tem primeru dejansko naravnana na maksimalno udobje, ker ti ponujamo tako ventilirano kot tudi masažne zadnje sedeže, kar je pa novost v tem segmentu. DS9 predstavlja največ, kar ponujajo Francozi ta hip, tudi v tehničnem smislu. Zaradi same svoje konstrukcije, se pravi arhitekture, da gre za klasično limuzino, poudarja tisto, kar je pred 60 leti poudarjal osnovni model DS19, in to je izredna udobnost med vožnjo. To mu omogoča sistem DS-Scan Suspension, ki v taki konfiguraciji avta, kot je DS9, pride do pravega izraza. Se pravi, izredno mehka in neutrujajoča vožnja. Naj spomnimo, kamera na vetrobranskem steklu stalno snema cesto in zaznava nepravilnosti na asfaltu, vse luknje, vse grbine. Se pravi, da avto še pred samo oviro ve, s kakšnim tlakom v blažilnikih bo nevtraliziral udarec, da bodo voznik in sopotniki v kabini nepravilnost občutili kar najmanj. Vi lahko vse udobje in prestiž, kar doživite v premijski limuzini DS9, doživite tudi v manjšem avtu, kot je recimo DS7, ali v prihajajočem modelu DS4 ali DS3 Crossback. Pravi, tudi v manjših in osnovnih modelih ponujemo vse elemente udobja in varnosti, ki jih lahko kupite v DS9. V tokratnem klepetu smo izvedeli, da znamka DS ta hip nima težav z dobavo avtomobilov, torej so bolj kot ne edina avtomobilska znamka, ki ne trpi težav, ki izhaja iz polprevodniške krize. To bo veljalo tudi za najbolj svežega DS-a, model DS4, ki se bo k nam pripeljal konec novembra. In o njem menimo, da ga morate poznati. In če ga še niste spoznali, vas zato zdaj vabimo, da poročilo z prve vožnje DS4 osvoji vaš naslednji klik.